sicer boleča menstruacija. No, tukaj pa lahko rečemo, smo ekstremno uspešni pri odpravljanju boleče menstruacije. Zakaj se govorim v večini primerov? V več kot 90% primerov, zakaj se pojavi boleča menstruacija. Kadar je menstruacija boleča, to pomeni, da zaradi pregretja, ponavadi zaradi previsoke temperature, v spodnjem delu trebuha, se pravi v predelu ledvic in jajčnikov in maternice, pride do krča mišic. To so lokalni krči mišic in kadar je mišica skrčena, povzroča bolečine. Veliko večino teh težav mi zelo uspešno odpravljamo z skrajno enostavno uporabo olja 54 ekstra. To je naš že kar, bom rekel, tradicionalni produkt. Prav pri bolečinah, takšnih vrst, pri bolečih menstruacijah in pri bolečinah pri herpesu zosterju je bil ta izdelek klinično testiran v japonskih klinikah, kjer je brez dvoma dokazal svojo ekstremno učinkovitost. Če govorimo o boleči menstruaciji, predlagam najprej spremembo načina prehrane. Pri takšnih težavah absolutno odsvetujemo uživanje mleka in mlečnih izdelkov, vseh mlečnih izdelkov, se pravi mleko, jogurt, sir, skuta, smetana. Odsvetujemo uporabo rafiniranih olj v kuhinji, kajti to so zelo veliki alergeni in še dodatno pregrevajo telo in takšno stanje boleče menstruacije samo poslabšajo. Sedaj pa zelo enostavna uporaba olja 54 ekstra, kateri pomaga več kot 80% ženskam, kateri ga uporabljajo pri zmanjšanju ali celo odpravi boleče menstruacije. Takoj, ko začutite, da se bo menstruacija pojavila, se pravi, še preden zaznate močno bolečino, olje 54 ekstra uporabite tako, da eno kapljico tega olja namažete v popek, naslednjo kapljico namažete na mesto levega jajčnika, naslednjo kapljico na mesto desnega jajčnika in naslednjo kapljico namažete na sramno kost. To je dovolj, da se bojo vaše mišice sprostile, da se bo sprostil ta krč mišic in bolečina, boleča menstruacija kar naenkrat čudežno izgine. Čutite prijetno sprostitev, bodi si, da boste čutile prijeten hlad ali prijetno toploto v spodnjem delu trebuha. Kajti na ta način se uredi temperatura v spodnjem delu trebuha, katera povzroča bolečo menstruacijo. Če pa kljub temu boleča menstruacija ne preneha, v tem primeru je zelo koristno, da se odločite za pregled pri nas in tudi, če ne poneha po olju 54 ekstra, poglejte, iz prakse ugotavljamo, da so vedno prisotne že kar resne ginekološke motnje in vedno svetujemo tudi obisk pri vašem ginekologu.